Dai Moronia! Dai Moronia, putti Egan, dai da! 3, 2, 1, lep sončev pozdrav iz športnega parka Loka, pričali smo park Tek 2017. 600 metrov je bilo zdaj otečeno, z mano je zmagovalka, tek na 600 metrov, Manca, najprej čestitke. Tek na 600 metrov, zelo solidno na koncu, kako se počutiš ob tele zmagi? Počutim se zelo dobro, zdaj smo imeli tudi trening in smo se veliko pripravljali. Manca, najlepša hvala. Ono je pa ena izmed organizatorjev Park Tek Novo mesto 2017, Lana Klemenčič. Lana, najprej lepo zdravstveni Radio Krka. Živjo, ja, v bistvu smo se danes tukaj zbrali na 9. univerzalnem Park Teku. Gre za prireditev, katere posebnost je v bistvu ta, da izkupiček prijavnin gre v dobrodelne namene in sicer omogočamo v bistvu, osrečimo 3 mlade otroke iz socialno šibkih družin, ker se mi zdi v bistvu neka lepa gesta in posebnost te prireditve naše. Glikar smo otekali otroške teke na 300 in 600 metrov, zdaj ob 4 se pa naglo približuje še tek na 9 km. Vidim, da so že vsi živčni. Veliko je tudi prijav bilo za ta tek, tako otroški, kot za ta na 9 km. Veliko ljudi se odzvalo. Kako ste zadovoljni samim dnevom trenutno? Že iz prve smo zadovoljni predvsem z vremenom, ker je bila doslej nekakšna tradicija, da je v bistvu vsako leto dež padal. Glih zaradi tega smo se tudi odločili, predhodna leta je bila v bistvu tukaj še park liga na Loki, so bile še športne igre, ki smo jih pa letos predstavili, ker smo mislili, da bo dež. Danes nas je pa doletela sreča in imamo, kot vidite, prekrasen dan. Poleg tega pa še 1. april, tako da če gre karkoli na robe, se lahko zgovarjam na to. Gospa Lana, najlepša hvala. Čestitke! Bravo!